poznate pravljico o palčici, o punčki, ki je velika komaj za palec? Seveda jo poznate. Jaz sem jo napisal, oziroma jaz sem jo izumil. Vse moje pravljice živijo v posebnih svetovih, ki jih ustvarjam samo za njih. Ta svet tukaj sem ustvaril samo za mojo palčico. Pozabil sem se predstaviti. Sem Hans Christian Andersen, izumitelj pravljic. No, ampak pred kratkim sem pozabil knjigo svojimi izumi tukaj, v njeni sobi. Palčica jo je seveda našla in v njej odkrila svetove, kjer živijo ostali palčki in palčice. Ta radovednica se je takoj odpravila iskat te svetove. Odšla sem iskat svojo deželo, pridem kmalu, palčica. No, saj nisem jezen, saj sem sam kriv. Odšla je, ker je bilo dolg čas. Cele dneve sem izumljal pravljice, namesto da bi se igral z njo. Ni najtežje izumljati pravljice. Težje je za njih skrbeti. Nekaj vam moram pokazati. Še tole privijem. Tako, v redu. Evo, to je moj najnovejši izum. Pravliskop. Z njim bom lahko opazoval, kaj počnejo moji junaki. No, pa poglejmo, kje je palčica. Nič ne vidim. Izostriti je treba. Deluje! Bravo! Palčica je srečala grdega račka. On je tudi iz mojih pravljic. Ni palčica edina, ki je odšla od doma. So še drugi, ki iščejo svoje prijatelje po svetu. Ampak, tukaj so pa zmeraj z mano. No, pa poglejmo, kje sta zdaj. Pisuka, zdaj bo poče drž. Pazi pa je! Pazi, skala, palčica! Palčica! Grdi raček! Kamel! Tukaj si. To je mesto velikano! Raček! Kje si? Kaj pa zdaj? Prsni klump. Pravliskop ne dela pod zemljo. Kaj pa zdaj? Oho! Kaj imamo tukaj? Govoreča šara. Če to ni moj srečen dan, zakaj ne prideš k meni, v moj suh čovniček? No. Hvala. Kako ti je ime, draga moja? Palčica sem. Zgubila sem svojega prijatelja. Ne se bat. Z mano ti bo zelo lepo. Lahko me kličeš, teta Podgana. In tega tukaj kličem Noga. Zakaj Noga? Zato, ker ima samo eno. Gremo. Pokazala ti bom, ki je moja palača. Hvala, ampak ne moram ostati dolgo.
iščem deželo majhnih ljudi. Mogoče veste, kje je? Seveda lahko zvoham. Kje je dežela? Če ostaneš pri meni in delaš za me. Jasno? Nič težkega. Staro šaro pobiramo in kot novo robo naprej prodajamo. Zakaj delaš za teto Podgano? Zaradi ljubezni. Zaljubljen si v teto Podgano! Ne, fuj, to pa že ne. Jaz ljubim balerino. O, ja? Palčica, poglej! Ubogi, moram vam pomagat. Joj, čim prej morava nazaj. Podgana bo huda. Ne skrbi, vsak dan te obiščeva. Hitrej! Jesenske razprodaje ne bodo čakale na vaju počasnele. Ampak, teta Podgana, ali že veste, kje je moja dežela? Dežela? Kakšna dežela? Seveda, dežela. Vem, kje je, ampak moraš še malo delati. A res? Ja. Ja. Ko pridem v deželo majhnih ljudi, jim bom povedala vse o teb. Doma na Kitajskem niso bili istega mnenja. A ja? Zakaj ne? Izgnali so me. Ko so dobili mehaničnega pojočega slavčka. Veš kaj? Pridi z mano v deželo majhnih ljudi. Tam je vse popolno. Nisem prepričan, če imam rad popolne stvari. Mehanični slavček je bil popoln, ampak ni imel srca in duše, da bi pozdravil cesarja svojim petjem. Počakaj. Izvoli. No. Hvala. Vidiš, vojak tudi ni popoln, a ima dobro srce. Sam še mal in spet bom lahko letel. In če bi res rada našla te male ljudi, imam prijatelja, ki bi mogoče vedel, kje so. Res? Komaj čakam. Teta Podgana je rekla, da bo izvedela, kje je ta dežela. Ampak do zdaj še ni uspela. Dobra novica, gospod Kurt. Palčica bo odlična nevesta za vas. Pa še popust bom dala. Verjela sem ji, da mi bo pomagala poiskati mojo deželo. Zdaj pa me hoče prodati slinastemu Krtu. Thank you.
Raček! Kaj? Lahko bi pobegnila z njim. Vojak. Ampak moja noga. Balerina. Balerina bi te morala imeti rada tudi celo nogo. Tata podgana ima obe, ampak kdo bi jo lahko imel rad? Grozna je. Imaš le eno nogo, a dobro srce. Počakaj. Vojak. Slavček. Gremo. Hitro, hitro. Kam pa mislita, da gresta? Takoj nazaj! Vojak. Skurla bom nogo. Kardej. Pa jih spet vidim. Moji junaki se vračajo. Evo, tam je hiša mojega prijatelja. On bo vedel, kje je dežela malih ljudi. Vem, kje je tvoja dežela. Kaj bi zdaj to? Če malo pa bomo tam. Zgubila sva palčico. Slavček, kaj to za njo? Grdi raček, lepi raček, lobot, reši jo. To! Palčica še ne ve, da sem jaz že ustvaril deželo, ki jo je tako iskala. Tukaj, doma. Že grem. Druščina jo že čaka v njenem svetu. To bo hec. No, in tako se je še ena moja pravljica srečno končala. Adio.